Evangelij po Marku, 8. poglavje. Tiste dni, ko je bilo zopet vse polno ljudstva pri njem in niso imeli kaj jesti, pokliče Jezus svoje učence in jim reče: Ljudstvo se mi smili, ker so že 3 dni pri meni in nimajo kaj jesti. Če jih pustim lačne na njihov dom, obnemorejo na poti in nekateri od njih so prišli od daleč. Pa mu odgovorijo učenci: Odkod bi jih mogel kdo tu v puščavi nasititi s kruhom? In vpraša jih: Koliko hlebov imate? Oni pa reko: 7. In zapove ljudstvu, naj posedejo po tleh. In vzame 7 mere hlebe, zahvali, prelomi in podaje svojim učencem, naj polože prednje in oni polagajo pred ljudstvo. In imeli so nekaj ribic. In blagoslovi jih in reče: Naj polože tudi te prednje. In jedli so in se nasitili in pobrali so ostanke koscev 7 košev. Bilo jih je pa kakih 4000 in jih razpusti in precej stopi v ladjo s svojimi učenci in pride v dalmanutski okraj. In farizeji izidejo in se začno z njim prepirati in so ga skušali ter zahtevali od njega znamenje z neba. In vzdihniši v svojem duhu reče: Kaj zahteva ta rod znamenja? Resnično vam pravim, ne bo se dalo znamenje temu rodu. In pusti jih ter stopi zopet v ladjo in odide na drugo stran. In pozabili so vzeti kruha in niso imeli več kakor en hleb s seboj v ladji. Naroča jim pa, govoreč: Glejte, varujte se farizejskega kvasa in Herodovega kvasa. In premišljajo sami pri sebi in govori: To pravi, ker nimamo kruha. In ko Jezus to opazi, jim reče: Kaj premišljate, da nimate kruha? Ali še niste spoznali in še ne razumete? Ali vam je še okamnelo srce? Oči imate in ne vidite? Ušesa imate in ne slišite? Mar ne pomnite? Ko sem 5 hlebov razlomil med 5000 ljudi, koliko polnih košev ste nabrali drobtin? Reko mu: 12. Ko sem jih pa 7 med 4000, koliko polnih pletenic ste nabrali drobtin? In reko mu: 7. In jim reče: Ali še ne razumete? In pridejo v Betsajdo in pripeljejo mu slepca in ga prosijo, naj se ga dotakne. In prime slepca za roko in ga pelje ven iz vasi, ter pljunje v njegove oči in položivši roke nanj, ga vpraša, ali kaj vidi. In spregleda ter reče: Vidim ljudi, kajti kakor drevesa jih vidim, da okoli hodijo. Potem mu zopet položi roke na oči in on vidi razločno in je ozdravel in videl bistro vse. In ga odpravi na njegov dom, rekoč: Nikar ne hodi v vas. In odide Jezus in njegovi učenci v vasi Filipove Cezareje in po poti vpraša svoje učence, rekoč jim: Kdo pravi ljudje, da sem jaz? Oni mu pa povedo, rekoč: Janez Krstnik in drugi Elija, drugi pa eden od prerokov. In jih vpraša: Kdo pa pravite vi, da sem jaz? Peter odgovori in mu reče: Ti si Kristus. In zapreti jim, naj nikomur ne pripovedujejo o njem. In začne jih učiti, da mora sin človeka mnogo pretrpeti in biti zavržen od starešin in višjih duhovnikov in pismoukov in umorjen biti in v 3 dneh od smrti vstati. In to besedo je govoril prostosrčno. Peter ga potegne na stran in ga začne odvračati. On pa se obrne in pogleda svoje učence in zapreti Petru in reče: Poberi se od mene, Satan, ker ne misliš, kar je Božje, ampak kar je človeško. In pokliče ljudstvo svojimi učenci ter jim reče: Kdor hoče za menoj iti, naj zataji samega sebe in vzame svoj križ nase in gre za menoj. Kajti kdorkoli hoče svoje življenje ohraniti, ga izgubi. Kdor pa izgubi svoje življenje zaradi mene in Evangelija, ta ga ohrani. Kaj namreč pomaga človeku, če ves svet pridobi, svoji duši pa škoduje? Kajti kaj more dati človeku v zameno za svojo dušo?
Zakaj kdor se sramuje mene in mojih besed v tem prešuštem in grešnem rodu, se bo sramoval tudi sin človeku njega, kadar pride v slavi svojega očeta s svetimi angeli.